Da vidimo, kako reagirajo psi na divjega prašiča, ker sami veste, od vseh vrst ali pa pasem lovskih psov, jih največ uporabljamo za lov divjih prašičev, pač taka lovišča imamo v naši Savinjsko-Kozjanski zvezi lovskih družin Celje. Zdaj nekateri že imate izkušnje, enih nimate, jih boste danes pridobili. Kot sami veste, pri nas v Sloveniji ne moramo izvajati nekega treninga ali pa preizkušen v delo na živo živo v lovnih oborah, kajti zakon o zaščiti živali nam to prepoveduje. Mislim, da je prišlo do ene novele tega zakona o zaščiti živali, vendar naslednja zadeva je, da mi v Sloveniji nimamo ene registrirane ali pa obore, ki bi naj imela dovoljenje za, bi rekel, izvajanje teh obora. Jaz bi najprej pozdravil našega gostitelja, Tomico. Danes bom pol razložil program, pa bi te Tomica kar prošil, da mogoče predstaviš malo program, ne program, ampak tole tvojo obora. Dobro dan svima, dobro jutro. Evo, nalazite se u selcu Žumbarečkom. Ovo sve kad vidite dole, to je Slovenija. Tako da ste blizu doma. Obora je velika 10.000 kvadrata. Sad po, to je koliko hektar je neke. Mam unutra jednu svinju od 80 kg. Ženku. Nije opasna za pse, tako da ne trebate brigu. I molio bi samo da ide pas po pas unutra, nikako da se pušta vidiško. Evo ga, to kratko od mene. Ja ću se malo tu oko roštilja da malo pripremio. Tako, prideš, se predstaviš. Cini. Vodnik v Green Chedover za nemško kratko dlako ptičar, ko je Sveti Lorenc, prosim za dovoljenje za preizkus na divjega prašiča. Evo, kar izvolite. Ajde, išči. Ivan, šla smo na prašiča. Dixi. Ok, to pa lahko začneta. Ajde. Srpski godnič, pasta, preizkušnja za divjo svinjo. Na divjo svinjo. Tako. Pust. Ищи, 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 ищи,
Pigli asta prima, pigli. Pigli, ma non si dosa sul mato, ma pigli. Ma pigli, ma pigli. Pizza, ma pigli. Da pigli. Pigli, ma pigli. Ma pigli, ma pigli. Серебря.